Pagada Rakek vas v sklopu praznovanja 130-letnice društva vabi na parado, ki bo 8. julija ob 18. uri, na to pa nadaljujemo z veselico skupaj z ansamblom Banoš. Skupaj se poveselimo in praznujemo 130 let društva, mi pa bomo poskrbeli za hrano, pijačo in seveda velik srečalov z bogatimi nagradami. Pridite in zavrtite se ob glasbi ansambla Banošek pod šatorom pri osnovni šoli na Rakeku. Sonce spleta zlate niti.